V Radovljici je potekal zaključni dogodek projekta D-Story. To je mobilna aplikacija, ki nas brez vodiča popelje skozi staro mestno jedro Radovljice. Projekt nam je predstavila Verena Štekar-Vidic, vodja projekta in direktorica muzeja Radovljiške občine. D-Story projekt je projekt, ki smo ga muzeji Radovljiške občine pridobili spomladi leta 2016. Uradno smo ga začeli izvajati septembra 2016 in se letos s koncem junija tudi zaključuje. To je bil projekt, v katerem so sodelovali še trije partnerji, in sicer Združenje zgodovinskih mest, pa občina Fermo iz Italije in Centar za urbani razvoj iz Beograda za mesto Topola, južno od Beograda. Zakaj ta projekt? Ker smo mesta Fermo, Topola in Radovljica prepričani, da imamo zelo, zelo veliko zanimivosti, ki bi jih bilo vredno predstaviti našim obiskovalcem, morda tudi na nekoliko drugačen način, kot jih doslej predstavljamo, se pravi na digitalni način. Pa ni bil samo to namen našega projekta. Namen našega projekta je bil vzpostaviti čim bolj intenzivno komunikacijo s krajani, z Radovljičani, z okoličani, kakor tudi v Topoli s svojimi prebivalci, kakor tudi v Fermu s svojimi prebivalci in od njih pridobiti čim več informacij o tem, kako gledajo na naše mesto, morda kakšno izkušnjo iz svojega življenja, kakšne spomine so podelili z nami. Nekateri so imeli tudi predloge za kako naprej. V glavnem, pogovarjali smo se mi z okoli 600 ljudmi iz Radovljice, od osnovnošolcev recimo, ki so povedali svoje izkušnje ali pa povprašali doma svoje starše. Srednješolci smo sodelovali do upokojencev, ki so v enem trenutku pripravili tudi film o tem, kako vidijo Radovljico. In smo izdelali na podlagi tega, kar smo pravzaprav od ljudi pridobili in na podlagi tega, kar sami tu zaposleni v muzeju, ki smo zgodovinarji, etnologi, umestnostni zgodovinarji, vemo o našem mestu, eno tako zanimivo interaktivno aplikacijo, ki si jo lahko naložiš na pametni telefon ali pa imaš na tablici in s pomočjo katere greš lahko po mestu in spoznavaš naše mesto skozi 10 točk izbranih. Skratka, kadarkoli, kdorkoli razmišlja o tem, da bi vstopil v kakšen mednarodni projekt, naj se tega ne boji, ker je to ena zelo zanimiva in koristna izkušnja. Aplikacija je izredno enostavna za uporabo. Vsak uporabnik jo lahko naloži v spletnih trgovinah, to se pravi za uporabnike Androida v Google Playu in pa za uporabnike iOS aplikacije v App Storeu. Ko naložijo aplikacijo D-Story, se jim odprejo povezave na tri mesta, na mesta, ki so sodelovala v tem projektu, se pravi na Radovljico iz Slovenije, na Topolo iz Srbije in na Fermo iz Italije. In s enostavnim pritiskom na mesto se že odpre zemljevid lokacij, kjer si potem lahko uporabnik sam ogleda, oziroma sam si ogleda mesto z interaktivnim vodnikom. V Radovljici vlogo nekega vodnika upravlja Anton Tomaž Linhart, kot pomembna zgodovinska osebnost Radovljice. Predstavljenih je 10 točk, se pravi tiste najpomembnejše, kot je recimo Radovljiška graščina, cerkev svetega Petra, župnišče, Šivčeva hiša, spomenik Josipinih očevar. Aplikacija je zasnovana tako, da ni treba slediti od točke do točke, obiskovalec si sam izbere na ključni red, lahko se sprehodi po mestu, kar je v bistvu najbolj zaželjeno, lahko pa se usede nekje na kavi ali pa tudi doma iz naslonjača, pa si prebere in ogleda zanimivosti. Tale projekt je zelo zanimiv, fajn je zato, ker se nam v bistvu tudi tlele v da dajemo v bistvu eno tehnično podporo tudi zgodovini, ano, kar pomeni, da se lahko tudi z digitalizacijo dost naredi, kakor pa tudi sam z temi voditelji, kakor nas lahko okrog peljajo, da lahko tudi sami to ustvarjamo.
Ogledali smo si še startup projekt Kolesarjenje, ki ga izvajajo na ekonomski gimnaziji in srednji šoli v Radovljici in ga vodi Primož Zorko, multiplikator POŠ EGSŠ. Ja, predstavljamo eno tako kolesarsko simulacijo, s katero so otroci s pomočjo ene sodobne tehnologije pač motivirajo za gibanje. Se pravi, kolesarijo po virtualnem terenu, v tem primeru imamo zdaj Logarsko dolino. Da se pa, ker delamo to z medijskimi tehniki, se da se pravi tudi nadgraditi to z kakšnimi drugimi medijskimi elementi, kot je novo teren, nove grafike, kolesarji. Osnovnošolci so virtualno kolesarjenje navdušeno preizkusili in nam o tem tudi nekaj povedali. Ker je zabaven, pa ker lahko tudi malo treniramo. Všeč mi je zaradi tega, ker se gibamo, pa tako tekmuješ med sabo. To, kar lahko fejst hiter gunam, pa zato, ker doma hiter ne gunam, pa nimam tega. Mobilna aplikacija D-Story, interaktivni vodnik po starem mestnem jedru Radovljice, je odličen način, da kulturno dediščino mesta spoznate tudi na drugačen in bolj zabaven način.